Domžalčani so že končali kot tretji v prvi ligi, tokrat so gostovali pri Krškemu, ki pa je še vedno rabil točko za obstanek med prvoligaši, v primeru, da bi Koprčani zmagali. Koper je zmagal in Krško je tokrat moral dobiti točko, tole že prva akcija za domače in obramba Golubovića, ki je branil tokrat vrata Domžal. Še napad za domače, Volarić je streljal daleč, ampak tokrat nekoliko previsoko. Ob koncu prvega polčasa najlepša priložnost na tekmi do sedaj, to je bila priložnost Volariča, ki je bil najvišji, ampak Golubović je bil na pravem mestu. Drugi polčas in strel Vukliševića, zadev je zgornji del mreže, po lepem predložku iz prostega strela Hotića je streljal Vuklišević. Še napad za Krško, odaleč je poskušal Hotić, obramba Golubovića in potem še eno pregravanje, lepa priložnost Volariča, ki je bil tokrat dobro razpoložen, a brani Golubović po strelu Bračija, Zalokar izbija v kot in potem še nova kombinacija Krčanov, žoga pred vrati, izjemna obramba Golubovića, ki je tokrat rešil domžalska vrata. Potem pa še zadnja akcija tekme in Janković je streljal Zalokar, je zbil v zadnjem trenutku in rešil Krčane obstanka v ligi. Tokrat so nogometaši Krškega dosegli pomembno točko, s katero so obstali med prvoligaši tudi za prihodnjo sezono. Tekma pa se končala brez golov. Jaz bi rekel, da smo danes videli eno zelo dobro tekmo, 60 minut na zelo visokem nivoju. Domžale so prišle, mi rekel, igrati, napadati. Mi tudi nismo kalkulirati, tako da mislim, da je bilo res zelo tekmo na visokem nivoju. Tem pa tiste zadnje pol ure, seveda, mi smo imeli v glavi, da nam je tudi to dost, pa da predvsem ne smemo kakšne napake narediti. Tako da zadnje pol ure potem tudi Domžale so začutile, da smo mi nevarni, pa oni več niso napadali, tako da je bilo kar zelo veliko taktike pa kalkuliranja. Težko je potem igrati, ker veš, da vsaka podaja lahko odločilna, ampak na zelo dobri 60 minut z obeh strani bom rekel zaslužen remi. Kar se tiče pa sezone, pa lahko samo rečem vsa čast našim fantom, glede na vse okoliščine, na vse objektivne dejavnike, lahko rečem, da so fantje naredili en čudež. Res poklon vsakem posebej, vsem skupaj in pa enako velja za navijače. Oni so tisti, ki so fante nosili skozi vseh 36 tekem in ta kombinacija je nekako dala ta uspeh in presežek, bom rekel, verjetno nekih realnih okvirjev znotraj lige. Mislim pa, da je zasluženo. No, jaz sem izjemno zadovoljen na koncu. Imeli smo zares težek drugi del, kje so bili razlogi, več jih je, sigurno pa kljub odhodom v zimskem premoru smo zadržali to pozicijo. Mislim, da smo si jo tudi zaslužili, ko pogledamo celotno sezono. Ponovno bomo vsaj en del odigrali v Evropi in za to skupino fantov, ki je v razvoju, je to vedno en lep dosežek.